Janez Colnar je vinogradnik in vinar iz vinske kleti Colnar. Obdelujejo 60 tisoč trt na 4 zemljiščih in pridelujejo 7 sort vin. 2/3 je cvička. Da smo postali kralj cvička, nam pomenila nagrado za dosedanjšno delo. Trud, katerega je vložen v to delo, v vinograde ter v negovanje tega vina. Leto so bili vzorci cvička dobro ocenjeni že na društvenih ocenjevanjih, pravijo v zvezi. Pa tudi vseh 21 kandidatov, ki je dalo vzorce za naziv kralja cvička, je dobilo visoke ocene. Vidi se že iz dosedaj verjetno najvišje ocene za kralja 16.38 in tudi vse ocene so v bistvu bile tam od zlate do velike zlate. Novega kralja cvička bodo uradno okronali konec maja v sklopu festivala cvička.